Dobar dan, lepo pozdravljeni na današnjem webinarju. Danes sem ponovno z vami Marina Cvjetinović in sem del prodajne ekipe na Špici International, zadolžena predvsem za prodajo naših oblačnih rešitev. Moram pa še takoj na začetku povedati, da sem zelo vesela, da se vas, v bistvu, da ste tudi tokrat se nam pridružili v tako velikem številu in s tem tudi na nek način pokazali zanimanje za trenutno zelo aktualno temo, katere naslov je tudi v bistvu tukaj viden, se pravi izredni dopust in pa upravljanje z odsotnostmi. Preden pa nadaljujemo, bi vam želela še omeniti, da lahko vsa svoja vprašanja zastavite in vpišete v okence oziroma v chat, ki je temu namenjen. Tako da zelo vesela bom vseh vaših vprašanj in jih kar pogumno zastavljajte. Na koncu webinarja pa pogledamo ta vprašanja in seveda tudi odgovorim na ta vprašanja. Ok, samo trenutek, nadaljujemo. Torej, kakšna je agenda današnjega webinarja? Torej obsega predstavitev ključnih zakonskih določb, ki urejajo izredni dopust v skladu z zakonom o delovnih razmerjih. Na webinarju bomo spoznali tudi, kdaj in v kakšnih okoliščinah imamo pravico do izrednega dopusta. Drugi del webinarja pa bo bolj praktičen, torej bomo v All Hoursu na praktičnem primeru pogledali, kako vodimo različne tipe odsotnosti, ter s tem tudi v bistvu povezano upravljanje odsotnosti, tukaj mišljenje oddajanje zahtev, kako zaposleni odda zahtevo odsotnosti in kako je v bistvu to tudi potem, kakšen je proces v All Hoursu. No, na koncu pa seveda pogledamo tudi, kako pridemo do teh podatkov, torej o samih tipih odsotnosti, kje so vidna v poročilih in tudi, kako lahko uredimo potem avtomatizirano pošiljanje teh evidenc. Če v bistvu začnemo z zakonsko podlago, torej poleg običajnih okoliščin, kot so denimo recimo koriščenje letnega dopusta, bolniške odsotnosti, je delavec upravičen tudi do odsotnosti z dela zaradi osebnih okoliščin. To določa zakon o delovnih razmerjih in v bistvu določa minimalne pravice delavcem, torej minimalne dni, ko lahko delavec koristi dni odsotnosti zaradi osebnih okoliščin. Podrobneje pa je lahko to seveda urejeno tudi z kolektivno pogodbo, pogodbo o zaposlitvi ali pa s splošnimi akti delodajalca, ki v bistvu lahko potem tam definirajo te dodatne dni, ko je delavec upravičen v bistvu upravičen odsotnost iz dela. Kar se tiče pa izrednega dopusta, je v bistvu v sami zakonodaji dopolnjen tudi 165. člen zakona o delovnih razmerjah, kjer pravi, da ima delavec pravico do plačane odsotnosti do skupaj največ 7 delovnih dni v koledarskem letu, torej zaradi nekih osebnih okoliščin. Med te uvrščamo v bistvu kar nekaj pogojev. Eden je smrt zakonca oziroma zunaj zakonskega partnerja, smrt otroka, posvojenca, otroka zakonca ali pa zunaj zakonskega partnerja, smrt staršev, hujše nesreče in pa tudi spremstvo učenca prvega razreda v šolo na prvi šolski dan. To je zdaj tudi zelo aktualna tema, glede na to, da se nam bliža začetek šole. Torej v ponedeljek je, bom rekla, štart in veliko staršev, kar nekaj staršev imajo otroke, ki bodo šli, v bistvu bom rekla, prvič v prvi razred in na ta prvi šolski dan sta oba od staršev upravičena do torej dodatnega oziroma izrednega dopusta. Kaj je potrebno strani v bistvu samega zaposlenega, kaj mora zaposleni narediti? Torej, ko govorimo o spremstvu otroka prvega razreda v šolo na prvi šolski dan, govorimo o izrednem dopustu, ki ga delodajalec delavcu odmeri, če ta zanj zaprosi.
in predloži dokazilo, da gre njegov otrok v prvi razred, ker je pa potrebno izredni dopust izbrati ob nastanku okoliščine, ga delavec lahko izrabi le na prvi šolski dan, torej ne prej in pa tudi ne pozneje. Seveda je pa potrebno te podatke potem tudi, bom rekla, jih ustrezno voditi. Seveda so te podatki o izrednih dopustih, izrednih dnevih dopustov pomembni tudi pri nadaljnem obračunu plač. In je potem tisti, ki pripravlja podatke, je to za njega v bistvu to ključne zadeve. In bom rekla, če je zadeva poenostavljena, se je poenostavljena za zaposlenega kot delodajalca, pridemo do teh podatkov zelo hitro. In v All Hoursu lahko te zadeve tudi zelo enostavno uredimo. Zdaj pa, kako to uredimo, pa poglejmo v bistvu kar konkretno na, bom rekla, v samem All Hoursu, kjer v bistvu je veliko naših uporabnikov, ki ste tudi zdaj prijavljeni na webinar, tako da sem prepričana, da bodo to tudi potem v bistvu pomembni podatki in praktični, da to zadevo uredite za prihajajoči ta prvi dan šole in pa seveda tudi za vse druge izredne dopuste. Torej, zdaj sem prijavljena v All Hours račun, jaz upam, da se vidi. Odlično. Torej, v bistvu tukaj se nahajamo na homepage oziroma na strani, domači strani All Hoursa, se pravi spletne aplikacije, kjer se nahajajo seveda tudi gumbi za registracijo, pogled prisotnosti in pa tudi gumbek za oddajanje odsotnosti. Torej, ta gumbek, večina vas pozna, je namenjen temu, da zaposleni odda zahtevo za odsotnost. Seveda, sistem nam omogoča, da tukaj pri odsotnostih je nanizanih oziroma je nabor različnih tipov odsotnosti, med katerimi pa ni izrednega dopusta. Pa poglejmo v bistvu, kako lahko zadevo uredimo oziroma kako lahko nastavimo ta izredni dopust. Prvo, kar je potrebno narediti, je, da v nastavitvah ustvarimo kategorijo. In sicer bomo tukaj kliknem na gumb dodaj, potem vpišem ime, torej, pa če bom zdaj kar napisala izredni dopust, seveda ga lahko poimenujete poljubno. Označimo, da gre za plačani čas in pa prisotnost ne. Torej, zaposlenega ta dan seveda ne bo na delovnem mestu, se pravi, ne bo delovno aktiven. Izberemo eno ikonico. Ja, vas bom dala ta sonček, shranimo. Naslednji korak, ko kreiramo enkrat kategorijo, moramo potem zadeve urediti tudi med dogodki. V dogodkih določamo registracije, določamo odsotnosti in tako dalje. In v bistvu v našem primeru, ko smo kreirali izredni dopust, spada to med odsotnost. Torej je potrebno kreirati tudi novo odsotnost, zelo enostavno. Beremo odsotnosti in spet uporabimo tukaj na desni strani zgoraj gumbek dodaj. Ponovno napišemo ime, jaz bom kar enako. In kategorijo, katero smo prej ustvarili, torej v našem primeru gre tukaj za izredni dopust. Zdaj imamo na voljo več možnosti načina obračuna odsotnosti, torej ali gre to za celodnevno odsotnost, polovično odsotnost, polovično odsotnost v prvi polovici izmene, polovično odsotnost v drugi polovici izmene ali pa celodnevno odsotnost z možno delne odsotnosti. Zdaj tukaj je čisto v bistvu, bom rekla, kako imate vi zadeve urejene, torej izberete lahko eno od opcij, jaz bom izbrala celodnevno odsotnost z možnostjo delne. In pa seveda obvezno, kar je potrebno označiti, da dovolite zaposlenim, da zahtevajo to odsotnost. Tako, shranim in s tem, ko v bistvu sem kreirala kategorijo in dogodek, bo zdaj to tukaj vsem zaposlenim vidno. Torej, ko bodo želeli oddati odsotnost, lahko zdaj skupaj preverimo, boste videli, da se nahaja tudi opcija izrednega dopusta. Torej, zdaj smo omogočili, kreirali dodatno kategorijo in zaposlenim omogočali, da bodo lahko sami oddali pravočasno pač to izredno odsotnost. Tukaj bi rada omenila, da na ta način lahko kreirate še vrsto različnih odsotnosti,
torej popolnoma neomejeno, sistem je zelo fleksibilen, tako da če imate neke druge odsotnosti, katere bi želeli ločeno voditi, lahko naredite popolnoma enako po enakem postopku. Okay. Zdaj pa v bistvu seveda nam je pomembno, da poleg tega, da smo kreirali to kategorijo, da je lahko zaposlenijo, da želimo to videti tudi na koncu v poročilu. Kaj je potrebno še narediti je, da moramo kreirati tudi števec oziroma v bistvu podatek, ki se bo prikazoval v poročilu. Kako to naredimo? Se pravi, uporabimo nastavitve in gremo na sistemska pravila, števci in tukaj kreiramo novi števec. Torej, jaz ga bom ponovno poimenovala enako, kot sem kategorijo. Torej, izberem pravilo z imenom izredni dopust. Tukaj bom izbrala skupno dolžino trajanja, ker je v bistvu pomembno, ne, da pač bom rekla, zanima me, koliko ur je. Okay. Evo ga, sem se pripravljala in je že kreiran, tako da poglejmo v bistvu, kaj je potrebno noter nastaviti. Torej, ko kreiramo izredni dopust, števec, moramo kot vir podatkov izbrati, da gre v bistvu za, za odsotnost. In izberem tukaj, da gre za izredni dopust, shranim, evo ga, to bomo zbrisali, torej samo vir podatkov, izberete, da gre za odsotnost in da gre za izredni dopust in shranimo. Takole. In rečemo recimo, da pač z obstoječim obdobjem, to pač obdobje lahko popolnoma poljubno nastavite. Tako, super. Zdaj imamo to urejeno in ta podatek je potem viden v poročilih. Seveda bomo zadevo tudi vam pokažem, kako bomo naredili poročila. Preden pa se dotaknemo tega, želim v bistvu pokazati, kako pa zdaj zaposleni odda zahtevo za odsotnost. Ne? Enostavno na pogledu domov, kot tudi na mobilni aplikaciji, lahko uporabite tukaj gumbek dodaj odsotnost. Zaposleni izbere tip odsotnosti, v našem primeru bomo izbrali kar izredni dopust, povemo, za kateri dan gre, recimo v primeru v našem zdaj ponedeljek, 2. september, začetek šole, oddamo to zahtevo in gre v potrditev k nadrejenemu. To pomeni, da bo nadrejeni prejel obvestilo preko maila, da je ta zaposleni oddal zahtevo, potem jo mora potrditi, zavrniti, tukaj na polju odobritve, bo nadrejenega čakala v bistvu tudi neka taka ikonica, kjer bo pač vidno, da ima nalogo, da zadevo potrdi oziroma zavrne. Tukaj v polju odobritve je pa v bistvu tudi vse možno potem preveriti, katere odsotnosti smo že odobrili, kaj je še na čakanju, tako da v bistvu lahko potem tudi nadrejeni podrobno zadeve preveri. Na ta način, ko je ta izredna odsotnost ali katerakoli druga odsotnost potrjena, upade v sistem in pade potem tudi v vso kalkulacijo, ki je potem vidna na različnih grafičnih prikazih, kot pa tudi na recimo poročilih. Preden nadaljujemo s poročili, bi vam v bistvu želela še pokazati zelo uporaben pogled koledar odsotnosti, katerega naši v bistvu, bom rekla, uporabniki zelo radi uporabljajo. In zdaj, če pogledamo recimo en oddelek za mesec avgust, boste videli v bistvu, kako sistem lepo prikazuje vse tipe odsotnosti, kdo je kdaj odsoten, tip odsotnosti, prazniki, to so te zvezdice, so tudi avtomatsko že v sistemu z izborom koledarja, se pravi, pade direktno v sistem, tako da nimate potem nobenih ročnih, bom rekla, niso potrebne nobene ročne spremembe, dodajanja in je v sistemu tudi razvidno. Zelo uporabna zadeva, ta pogled koledarski lahko tudi printate, tako da v bistvu je, bom rekla, imamo zelo dober feedback in tudi to so bile želje naših klientov, da se da zadeve potem tudi fizično dobiti, tako da smo v bistvu jim prišli nasproti in je zadeva zdaj omogočena. Tako, nadaljujemo pa na poročila, ker nam je seveda na koncu vsi dobro vemo,
izrednega pomena, da dobimo ta poročila v, bom rekla, v bistvu podatke o dopustih in pa seveda tudi med tem o izrednih dopustih, nam je zelo pomembno, da dobimo v poročilih. Ta poročila, bom rekla, so zelo fleksibilna, zelo lahko nastavljiva in pa seveda lahko pridobite vse podatke, kjer potrebujete v sistem. Tukaj imam jaz kar nabor različnih tipov poročil, gre za nek testni račun, vsi imamo pa, vsak, ki odpre račun v Allhoursu, ima možnost torej mesečnega ali pa, bom rekla, nekega sežetega poročila oziroma sežetega obdobja, medtem pa seveda sistem omogoča tudi pripravo poročil na nekem dnevnem pregledu, dnevnem nivoju. Zdaj, če pogledamo, najbolj, bom rekla, tako poročilo je neko mesečno poročilo, nam bo sistem kreiral nek template s podatki, ki jih imam, ki so najbolj pogosti. Zdaj, tukaj lahko seveda uporabite tudi različne filtre, si poljubno generirate poročila, recimo lahko izberete oddelek, recimo, da bom izbrala špico, lahko izberete oznake, lahko poveste, za kateri mesec vas zanima, ali vas zanima za pretekli mesec, ali za celo leto, ravno tako lahko v bistvu izberete tedensko poročilo, 14-dnevno poročilo, torej te zadeve, kar se tiče obdobja, so zelo nastavljive. In zdaj bomo, recimo, bomo rekli, da nas zanima poročilo za avgust. In sistem nam v bistvu pripravi nek template z različnimi podatki, torej imena, priimki zaposlenih, planirane ure, kaj še bo šlo v plačani in neplačani čas, razliko, fizične prisotnosti in pa seveda tudi odsotnosti, kot so dopusti, bolniške, prazniki. Vsako to poročilo pa lahko poljubno kreirate, torej s podatki, katere želite videti. To pa storite tako, da uporabite možnost izbire stolpca. Tukaj gor kliknete in si naklikate tiste informacije, katere bi vi želeli videti. Recimo, jaz bom zdaj pripravila poročilo z odsotnostmi, ker me zanimajo samo odsotnosti in jih želim potem v bistvu tudi posredovati dalje v, recimo nadrejenim. In bom izbrala potem tukaj bolniško, želim jo videti tudi v dnevih, ravno tako me recimo zanima dopust v urah in v dnevih, fizična prisotnost bomo dali ven, ime in priimek ostaneta, ravno tako bom dodala še, to damo ven, neplačani čas, recimo očetovski dopust, odmor v tem primeru me ne zanima in dodam še recimo praznike, v urah in v dnevih, potem bom izbrala še, pogledajmo, kaj imamo še od odsotnosti, recimo službeno odsotnost lahko ostane. Ok, smo materinski dopust izbrali, trenutek, samo še to preverim, evo ga, materinski dopust sem spustila, se bomo pogledali. In takoj vidite, da nam sistem tukaj ponudi možnost, da to poročilo shranimo. Torej, pač bom rekla, si pripravite, shranite in ga boste imeli tukaj v naboru poročil, tako da v bistvu naslednji mesec lahko samo izberete poročilo, za katero delek vas zanima, za katero obdobje in imate zadevo že pripravljeno. Poglejmo moje izbrano poročilo. Tukaj vidimo za oddelek špica, imena in priimke zaposleni, potem dopust v urah, nekega imamo tudi v dnevih, v bistvu lahko si zadevo poljubno formiramo, samo kliknete na, v bistvu z miško vzamete to, ta stolpec in ga predstavite tako, kot bi želeli, potem imamo bolniško odsotnost v urah, recimo želim jo še v dnevih, službena odsotnost, materinski dopust, očetovski dopust, praznik in praznik v dnevih. Torej, to je neko poročilo, katero je v bistvu vključuje samo odsotnosti in katerega želim potem jaz vsak mesec preverjati in posredovati dalje. To poročilo si lahko tudi shranim in to bom tudi naredila. Bomo naredili recimo poročilo odsotnosti. Odnos.
cilj. Evo ga. In seveda, zdaj mi je, pač bom rekla, še sem ugotovila, da sem pozabila izbrati izredni dopust, tako da bom vključila v tem primeru tudi izredni dopust. Evo ga. Tako. Imamo zdaj še izredni dopust, torej lahko, kot vidite, čisto potem dodajate, če ste kaj pozabili, lahko odstranjujete, zadeva je zelo enostavna. Zdaj imam v bistvu kreirano poročilo z temi podatki, katere sem želela, shranjeno je in seveda ga lahko potem naprej uporabim. Morda zanimivo, eni bi pa želeli recimo na koncu leta imeti izključno poročilo samo o izrednem dopustu, tudi to se da narediti. Ne? Se pravi, jaz lahko potem tukaj ponovno izberem neko predlogo in rečem, dobro, zdaj pa res želim poročilo samo o izrednih dopustih, si ponovno na po enakem postopku z izbiro stolpcev izklopim vse ostale možnosti in izberem zgolj izredni dopust. Dajmo še to narediti. Bolniško bomo odstranili, pustili bomo samo ime, priimek, izredni dopust, ostale opcije bom pa izklopila. Tako. Evo. Tako. Shranim, rečemo ogled in bom imela samo stolpec z izrednimi dopusti. Tako, poročilo shranim. Bomo poimenovali izredni dopust. Tako, evo ga. Zdaj boste videli, torej v mojem naboru poročil bodo sedaj v bistvu ta dva, sta prisotna sedaj tudi ta dva poročila, katere sem jaz kreirala, torej izredni dopust in pa poročilo odsotnosti. Na enak način si lahko pripravite tudi vi ta poročila, ki jih redno uporabljate in si zadevo poenostavite. Tako, vsi pa vemo, da v bistvu tisti, ki pripravljamo poročila, jih na koncu so ta poročila zelo zanimiva za same zaposlene, torej že sama zakonodaja nam narekuje, da zaposlene moramo obveščati o njihovih urah, o dopustih, o izrabi dopusta in tako dalje. Seveda za uporabo mobilne in spletne aplikacije so te zadeve vidne, lahko pa seveda omogočite, recimo v nekaterih podjetjih zaposleni ne želijo uporabljati mobilne in spletne aplikacije, vseeno želijo v bistvu dobiti neko fizično poročilo ali v elektronski obliki ali da se jim sprinta in v bistvu tudi to smo šli v razvoj te miselnosti in omogočamo sedaj oziroma sistem omogoča tudi avtomatizirano pošiljanje poročil. Torej, kaj pomeni, da z dobro nastavitvijo vi lahko rečete to in to poročilo, želim, da vsak mesec dobi ta in ta recimo zaposleni, določite vse podatke in na to nalogo potem oziroma opravilo pozabite in to za vas dela All Hours. Torej All Hours bo na vsaki mesečni ravni na datum, katerega ste vi izbrali, poslal zaposlenemu poročilo o podatkih, ki so pomembni za njega. Kako zadevo nastaviti, vam pokažem in pa tudi toplo priporočam, da poizkusite to funkcionalnost. Vsi, ki ste v bistvu uporabniki All Hoursa, vam sistem omogoča, da na mesec pošljete brezplačno 10 poročil. Dajte probati in sem prepričana, da vam bo zadeva všeč in da vam bo poenostavila vaš delovni proces. Kako pa nastavimo zadevo? Vsi imamo znotraj aplikacije na levi strani samodejno pošiljanje poročil. Kar je potrebno klikniti je, da izberete tukaj opcijo, kreirajte poljubno pravilo za pošiljanje poročil in seveda ga potem najprej poimenujete. Zdaj, v teh poročil je lahko vrsta, lahko pošiljate različna poročila različnim prejemnikom, seveda z različno vsebino. In zdaj, če želimo, jaz želim recimo vsak mesec pošiljati poročila o odsotnosti, bomo zdaj napisali poročila o odsotnosti in izbrala opcijo poročilo za skupino uporabnikov. Kaj je v bistvu razlika? Pri osebnem poročilu tukaj bodo vsi, torej vsi zaposleni v podjetju prejeli na koncu
to poročilo o odsotnosti. Jaz pa tega ne želim. Jaz želim, da za določeno skupino ljudi prejme njihov vodja. Zato izberem poročilo za skupino uporabnikov in seveda potem z nadaljnimi nastavitvami tudi izberem, za katero skupino gre. In sicer bom tukaj izbrala možnost, da se omeji uporabnike iz oddelka špica. Torej, želim poslati za oddelek špica, torej nadrejenemu tega oddelka, poročilo za odsotnost. To bo pa recimo, bomo izbrali Janeza, on je nadrejeni oddelku špica in on bo potem prejemal ta poročila. In sicer tukaj vi lahko potem izberete, katero poročilo. Dajmo izbrati našo poročilo odsotnosti. Vedno bom pač želim pošiljati za nazaj, torej za pretekli mesec. Izberem prejšnji mesec. Mesečno se bo zadeva, nekako bom rekla, krožila, torej ponavljala. In izberem, da se v bistvu recimo z 1. septembrom bo poslal poročilo za avgust. To je v bistvu to, kar se tiče nastavitev. Če pa bi recimo mogoče še tukaj povem, kaj pomeni ta kopija poročila. Recimo, če bi jaz želela, da poleg Janeza prejme še nekdo v podjetju to poročilo, lahko tukaj v bistvu dodam še enega uporabnika in bo to poročilo potem naslovljeno tako na Janeza, kot še na dodatnega uporabnika. In je to to. S tem v bistvu vi imate zagotovilo, da bodo ta poročila dostavljena za v bistvu prejemnikom, katere ste izbrali. Je kar nekaj strank, ki uporablja to funkcionalnost in potem seveda se na koncu pridemo tudi do vidika cene, oziroma se vprašamo o sami ceni. Vsi znotraj aplikacije imate torej vpogled v to, se pravi v mesečni oziroma letno investicijo oziroma naročnino za uporabo Allowersa. Sistem vam tudi tukaj lepo predstavi oziroma opiše, da imate na mesec 10 brezplačnih poročil, ki jih lahko avtomatizirano pošljete, seveda pa lahko v bistvu to število tudi povečate in sicer v bistvu tukaj s klikom na, da se naročite na ta, v bistvu spremenite to omejitev 10 poročil, lahko potem poljubno izberete, koliko poročil potrebujete na mesec. In sicer je potem cenovno znaša, se pravi, za 1 € dobite še dodatnih 5 poročil. Tako da se lahko v bistvu naklikate število poročil, ki jih potrebujete, nadgradite in v bistvu vam bo potem sistem pokazal cenovno, kakšna je vrednost. Izbirate lahko seveda tudi med letno in mesečno in se bo to potem pripisalo oziroma dodalo k vašemu računu, katerega trenutno plačujete za, se pravi, uporabo Allowersa. Tako, v bistvu vsebinsko je to. Jaz upam, da je bila zadeva zanimiva, da ste tudi kaj novega izvedeli. Zdaj vam bo v bistvu, vam bomo postavili tudi vprašanje, tako da bi zelo bila, v bistvu bi vas prosila, da nam odgovorite. Tako da vam dam nekaj minuto časa. Vaše odgovore bomo seveda pogledali, ker nas te zadeve zanimajo. Tako, evo, pol ure smo že, bom rekla, nekako porabili. Imamo vprašanje in sicer, mogoče kar vmes pogledamo vprašanje, ali sistem omogoča vsem uporabnikom samodejno pošiljanje poročil. Da, kot sem omenila, 10 poročil je torej brezplačnih oziroma vključenih v ceno Allowersa, vse v bistvu, kar je pa nad 10, pa je plačljivo. Tako da dejte probati teh v bistvu preveriti, kako vam je zadeva všeč. Super. Ok, vprašanj mislim, da trenutno ni več.
V primeru, če v bistvu bom rekla, če se vam porodi kakršnokoli vprašanje, dejte nam kar pisati, lahko na tehnično podporo, lahko uporabite tudi pogovorne okence desno spodaj, kjer lahko v bistvu pišete kakršnokoli vprašanje imate, z veseljem vam s kolegi odgovorimo. Veseli bomo tudi vašega odziva, ali so vam te webinari všeč, nadaljujemo z njimi, tako da vsako v bistvu pohvala, kritika, ideja z vaše strani nam je zelo pomembna. Mi se bomo pa seveda še naprej trudili, da vas obveščamo o aktualnih temah, ki se dogajajo na področju evidence delovnega časa. Veseli bomo tudi, če nas priporočite podjetjem, ki zadeve nimajo urejene, bomo to seveda tudi nagradili. Tako da vsako priporočilo je dobrodošlo. To je pa tudi z moje strani vse. Jaz se vam ponovno zahvaljujem za vašo udeležbo. Vam pošljemo follow-up mail, za vsa vprašanja pa nas kar kontaktirajte. Hvala lepa in nasvidenje.